Renata Žohar, uvodoma ste že povedali nekaj o čustvih, ki jih doživljajo bolniki. Zdaj je tudi gospa Perečnik Noč o tem še povedala več. Zanima me, kako se razlikuje denimo podporna skupina za bolnike in svojce z vidika vodenja te skupine, same organizacije, ker vi vodite torej skupino za bolnike, več njih v resnici, ker v društvu jih vodite, jih imate skupaj kar 8. V resnici se skupine načeloma ne razlikujejo. Vsak prinese v skupino tisto, kar pač v sebi drži in kaj ga pač nagovarja. Stiske so povsod enake. Tudi tisti trenutki veselja in ljubezni in uspehov so v vseh skupinah podobni. V začetku, ko smo začeli zasnovljati teh skupine, smo bili v dilemah, kaj narediti, ali dati zakonce skupaj, ali imeti skupine posebej za svojce, pa posebej za bolnike. Smo bili tako v enih dilemah, kaj bi bilo narediti prav. Osnovna sem bila pa mnenja, vsi ne vemo, kaj bi bilo prav. Probati treba, začeti treba z nečim. In glede na to, da so v skupinah tudi ljudje, ko so samski, ko nimajo partnerja, smo se bolj nekako odločili, naredimo ločene skupine za bolnike in potem za svojce, vsaki po svoji strani, če res želi delati na sebe, bo ta potem kot par tudi začela funkcionirati. Tako da skupine pa, da bi bila sprememba, kako voditi, kako slediti skupini, ko so svojci ali pa bolniki, pa se naslavljajo enaka čustva. Renata, vi ste tukaj danes v različnih vlogah. Prvič ste predsednica Društva Spoznajmo multiplo sklerozo. Vaš motiv za tako društvo je bilo, da ste sami bolnica z multiplo sklerozo. Ste delovna terapevtka po svoji osnovni stroki in ste praktično magistrantka družinskih in zakonskih študij. Zato me zanima z vseh teh vaših različnih strokovnih in tudi človeškega vpogleda v to tematiko, kaj je v resnici taka skupina podporna da bolniku, zakaj se počuti bolje, zakaj se v skupino vrača. Predvsem se mi zdi, da je tukaj potrebno izpostaviti varnost. Varnost, ki se vzpostavi v skupini, da nekdo zmore spregovoriti. Tukaj sem že tudi na začetku rekla, da spregovori o svoji ranljivosti. Skupina se med sabo, med člani zrcali. In marsikdo, ko pove svojo izkušnjo, pove mojo izkušnjo, moja čustva, in mi je mogoče na nek način pomaga spregovoriti, da tudi jaz lahko spregovorim o podobnem, istem čustvu, kot ga ima nekdo drugi. Tako da skupina se sama v sebi spodbuja, pelje naprej. Terapevt je v skupini, da na nek način, tako kot sem prej rekla, vzpostavlja eno koherentnost in pa eno varnost. In da je zelo pomembno, da je skupina vedno v istem času, pri nas je na istem mestu, ker smo preko videokonferenc. Se mi zdi, da je to najbolj tisto pomembno, da se vračaš v varen prostor. Hvala lepa. Z nami je tudi terapevtka Tjaša Srnko-Rauch, magistrica družinskih in zakonskih študij. Srnko-Rauch, terapevtka. Zdaj, slišali smo o teh podpornih skupinah, da je pomembno, da so stalne. Zakaj je z vidika uporabnika, udeleženca, tako važno, da ve, koga bo videl na ekranu, če gre za online skupino ali pa v živo, da ni to kot železniška postaja, ampak da je to zaprta skupina ljudi, ki si medsebojno zaupajo. Ja, tako kot je v bistvu že Renata povedala, predvsem zaradi tega zaupanja, ki se ustvari med posamezniki, zaradi tega varnega prostora, tudi medsebojnega povezovanja na nek način in tudi sprejetosti. V bistvu oseba že ob vstopu spozna ljudi in potem začuti to sprejetost. Vse v bistvu, kako bi rekla, pridejo novi člani zraven, ampak ko se enkrat skupina napolni, pa je potem ta stalna. Nekako pa bi poudarila mogoče tudi to, imamo stalne udeležence v skupini,
Je pa zelo pomembno, da nekako mi od njih ne pričakujemo, da so tam stalno prisotni, sploh če gre za skupino bolnikov, kjer lahko pride do poslabšanja in se mogoče udeleženec zaradi tega ne more udeležiti srečanja. Zdaj vem, da vi vodite tudi skupino za otroke. Mislim si tako laično, da je to Ja, najtežje tako. delo, ampak pustimo še otroke za hip na počitnicah in gremo k naši Maji Horvat, ki pa vas prosim čisto konkretno povedali ste mi, ne, na 14 dni se srečujem s svojo skupino kot udeleženka podporne skupine za bolnike. Tam se spiham, ste rekli, in dobim energijo, da preživim naslednjih 14 dni. Dajte nam to malo opisati. Ja, jaz bom tako brutalno iskrena. Sem žena, sem mama. Vsak dan se trudim, da nekako z nasmehom plujem skozi dan, tudi ko me kaj boli, tudi ko sem nervozna, živčna, ko mi otroci presedajo, mož me nervira. In potem še imaš diagnozo, ki ti preprosto ne pusti, da bi bil takšen, kot si želiš, da bi bil. Ona pač vodi tvoje življenje. Skupina mi zelo pomaga. Jaz sem prvič, ko sem obiskala to skupino, prišla, kje so me tudi moji sošolci nekako skritizirali, zakaj se ti vedno smejiš? To je tvoja skupina, bodi iskrena sama do sebe, odpri se. Sem si mislila, prav, v redu, vse to že tako nekako sem navajena, vedno z nasmehom. Grem skozi dan, vse je v redu, vsi me morajo videti, da je vse v redu, ampak preprosto tam se lahko odprem. Zelo sem hvaležna, da ta skupina obstaja, da je Renata opravila tako dobro nalogo in nam vse skupaj sestavila, da se res dobro razumemo, da res drugemu lahko prisluhnemo in smo, tam smo res lahko takšni, kakšni smo, iskreni. Brez nekakšnih umetnih nasmeškov povemo in se, tako kot ste tudi sami rekli, spihamo z vsakodnevnimi tegobami, ki nas težijo in menim, da se mi med sabo tudi zelo dobro razumemo človek človeka razume, jaz vedno tako si mislim, z isto diagnozo, čeprav se ta diagnoza kaže na 101 način, ampak nekako nas ta diagnoza v tej skupini res povezuje. Sošolci, ki ste jih omenili, to so soudeleženci. Tako, naša skupina se imenuje Sošolci in so moji soudeleženci v tej skupini. Se vidite kdaj tudi na kavi, zdaj v covid časih to ni bilo možno? Tako, žal v teh covid časih ni bilo možno, se pa vsake toliko časa, sicer zelo poredko, ker smo razdrobljeni po različnih delih Slovenije, se vidimo in smo zelo veseli, da se lahko sedemo na kakšni kavi, se objamemo, še se v živo nekako čutimo in je ta dan res zelo dober. Najlepša hvala. Čim več takih dni, zdaj pa gremo k našim otrokom. Tjača, Srnko, Ravk, zdaj otroci v družinah, kjer je eno staršev obolel za multiplo sklerozo, imajo spet neke čisto svoje najbolj potrebe ali niso tako drugačne kot tiste, ki sta jih že Renata opisala in že doktorica Perečnik-Noč. Kaj ti otroci rabijo? Kako jih privabite v skupino in zakaj je zanje pozitivna? Mi v bistvu imamo tako narejene skupine, da so prostovoljne. To pomeni, da so odprte vsem, ki se pač želijo pridružiti. Moram reči, da ti otroci, ki so v skupini, kar odkrito govorijo o starševi bolezni. Tudi so na začetku začutili to varnost, da so o tem lahko spregovorili. Je pa res, da če primerjam to skupino s skupino bolnikov, glede na to, da gre za šolajoče otroke. Koliko so stari še to, da si lažje predstavljamo? Nekje med 11 in 14 let. To so majhni otroci v resnici? Ja, osnovnošolski še vsi, ja. Če bi primerjala recimo skupine, tudi v skupini bolnikov ponudimo možnost, da vsak lahko spregovori tudi o kateri drugi temi, ne samo o bolezni. Je pa mogoče v tej skupini šolajočih otrok to še toliko bolj izrazito. Veliko se posvečamo tudi drugim stvarem, drugim življenjskim izkušnjam, kot so šola, izvenšolske dejavnosti, odnosi med vrstniki, pa tudi seveda bolezen starša. Pravi njihovi čisto lastni, otrokom lastni problemi in velike skrbi in seveda težave, ki so v družini, s katerimi oni morajo sobivati, shajati. Kaj je tisto, kar jih v zvezi recimo z obolelimi starši najbolj skrbi? Kaj je tisto, kar jih najbolj pesti v zvezi z multiplo sklerozo in koliko oni to sploh so zmožni razumeti, da nimo pri 11 letih? V bistvu je tako, da nekateri otroci res starša mogoče ne poznajo v drugačni luči, tako kot je rekla gospa Maja.
in nekako živijo s tem. Česa jih je mogoče najbolj strah, predvsem tega poslabšanja bolezni. Drugače pa tudi oni v zvezi s starševo boleznijo izražajo celo paleto čustev. Od jeze, strahu, žalosti, seveda. Zelo pomembno se mi zdi tukaj tudi to, da o tem govorijo že tako starši, potem tudi na skupini, da pač imajo to možnost, da nekako zregulirajo ta čustva, tako bom rekla. Te prve izkušnje jeseni ste to skupinico za otroke ustanovili pod črto, recimo enem stavku. Je bilo vredno, vredno vsekakor je bilo, če je otrokom lažje. Kaj povedo otroci? Ja, v bistvu je bilo vredno, smo zelo majhna skupina, taka lušna skupinica, no. Otroci povedo predvsem to, da jim je zelo pomembno, da lahko o tem govorijo, in tudi, ko sem jih povprašala, kaj oni doživljajo v naši skupini, tudi povedo, da jim je všeč, da je tako bolj razgibano, torej, da lahko govorijo o vsem, ne samo o bolezni, ampak tudi o drugih težavah in pa doživljanjih, ki pač se jim v bistvu dogajajo. Hvala lepa. Še recimo bom prosila gospod Renato. Renata, delo z otroki je, si predstavljam, zelo, zelo drugačno. Koliko je varno z vidika nudenja recimo te psihosocialne podpore, da bi bilo otrokom v korist in nikoli v škodo? Tukaj se mi zdi zelo pomembno izbira terapeuta, ki je v skupini. Sama nisem bila, se počutila toliko močna oziroma kompetentna, da bi lahko to skupino prevzela. Sam pa videla Tjašo v tej vlogi. Tjašo poznam že tudi iz študija, vem, kako je za svojimi otroci, vem, koliko ima izkušenj nasploh z otroci, koliko dela. In se mi zdi to zelo pomembno, kakšna izbira terapeuta. In se mi zdi, da je Tjaša bila tista v prvi vrsti, da prevzame skupino z otroki. Jaz ji zaupam, sama pa se nisem čutila kompetentna za to skupino. In lahko tudi včasih rečem, da kaj ne zmorem, ne? Ena prvih stvari, ki naj bi jih znali in naj bi nas jih naučili, kajti v zdravstvenem sistemu so te psihosocialne podpore za vse kronične bolezni težko dostopne. Vi pa poznate to iz 20 let na nevrološki. Ja, drugače na nevroloških oddelkih oziroma v MS centrih so zaposleni klinični psihologi, ki so posebej usposobljeni tudi za delo z bolniki z multiplo sklerozo. Imajo veliko znanja, problem so pa dolge čakalne vrste. In tukaj je največja prepreka. Se pravi, je usposobljen kader, ki zna pomagati. Žal so pa te čakalne vrste včasih res predolge. Če nekdo ima danes težave, če dobi datum čez pol leta ali pa 1 leto, mu tisti datum verjetno ne bo kaj dosti pomagal. Drugače pa, kot je že dr. Magdič rekel, nekaj potem tudi zdravniki poskušajo rešiti kako zadevo, MS sestre, tako da bi si pa želeli boljšo dostopnost tudi do psihologov. Tako, hvala lepa, kot je Maja povedala, je najtežje, ko tisto prvo akutno zdravljenje gre skozi, ko dobiš diagnozo in si doma in si sam. Kaj pa potem? Morda bi ravno takrat še najbolj potreboval pogovor s strokovnjakom. Kdo nam zna pomagati z odgovorom? Maja, Renata. Ja, res je, kot tisti strah potem, ko se hospitalizacija konča, čeprav v hospitalizaciji jaz nimam slabih izkušenj, da bi rekla, da kakršnekoli strokovnosti oziroma nečesa nisem dobila, kar sem takrat potrebovala, res pa je, da ostane strah. Jaz sem nekako res od 20. leta, odkaj sem zbolela, pa sedaj vseeno je preteklo kar neko obdobje. Ampak meni se mogoče bo zdaj to tako privlečeno za lase se slišalo, ampak meni je prav ta skupina podporna dala misli, da se jaz moram zazreti vase in ravno takrat sem jaz začela iskati nekako psihološko pomoč. Prej tega nisem niti čutila oziroma niti nisem si verjetno drznila, dokler se nismo o čustvih začeli pogovarjati v tej skupini. Prej nekako nisem si, verjetno si je tudi nisem želela, bolj kot je nisem potrebovala. Iskati pomoč, dobiti jo? Jaz bi rekla, da je v tem, ko dobiš tisto strokovno pomoč,
strokovno pomoč, so potem te skupine na mestu. Ker so izkušnje in pa izpovedi nekoga z isto diagnozo, z istimi težavami, tiste, ko te lahko res zrcalijo in ki te potegnejo naprej. Te skupine sem jaz želela oblikovati že leta nazaj, pa ni šlo. Zakaj ne? Zato, ker ni bil prostor primeren, ker ni bil timing primeren, ker ni bilo nikoli nič primernega. Zato imamo sedaj preko videokonference. To pomeni, da ne rabi iti posameznik od doma, da lahko leži, da tudi če se slabše počuti, se lahko skupini pridruži, da lahko tudi zraven spije kavo, čaj, vodo, kaj pač potrebuje. Nisi omejen, ne iščeš parkirnega prostora, ne iščeš trenutka, ko si res tisto najbolj spočit. Zakaj o tem govorim? Bolniki z multiplo sklerozo imajo dneve organizirane in verjamete mi, da nikoli ni primernega časa in pa primernega prostora, ko bi lahko, na pamet govorim, 10 ljudi prišlo na eno mesto. Zaradi utrujenosti, zaradi logistike, zaradi tega, ker rabiš nekoga, ker te nekam pripelje, tu pa gre vse preko videokonference in je stvar preprostejša. Sama sem bila v dilemi, ali je to terapevtsko, ali je to sploh po nekem programu skupine, je mi to sploh dovoljeno narediti, pa sem si dovolila narediti to. Probali smo in stvar se v resnici obnese. Pa tako, kot je rekla Tjaša, nič ni na silo, nič ni mus. Če kateri dan kdo ne more, je okej. Dovolite si to čutiti in si reči, danes ne gre, ne bom več 14 dni ponovno. Vse te omejitve, ki si v življenju dodajamo, še zraven bolezni, niso smiselne, so preveč. In prav to na skupini nekako želimo poudariti, ne se omejevati, sprostiti se, dovoliti si biti to, kaj si. Zaključna misel, še enkrat hvala vsem za sodelovanje. Vas pa vabim, da se pridružite podpornim skupinam. Veseli bomo vsakega novega člana, bodisi je to bolnik, svojec, zakonec ali pa otrok. Vsem bomo probali poiskati mesta v kakšni skupini.